Ota, pa je pa že za naloga pri matematiki. Jaz se viš tiste korine, ki moraš vrata. Želi tak? Telefonsko tvoja sestre. 1188. Ta telefonska številka, vse številka. To pa res pomaga. Tako da. Pa kaj je z vama na robe? Naročita ali pa pejta? Opi, opi, vidim, da mačka praska, dva sprajta bova. S takimi besedami tudi grize. Ejo, kaj pa je to zdaj? No, vidiš. To je Katarina. Sestra Bianke, punce z najlepšo postavo, katero sem se ugledal že pred sajta. Viš, fotri ne pusti, da pšu jesvam znu, ker je preveč cen. Tak, Katarina pa nikoli ni bila mojega vkusa. Se če pomislim, viš, kdo bi imel tako strupen vkus? Njene misli so polne zlobnih opas, ki kar trejo srca fantov. Čeprav je lepa, je njena duša črna bolj kot moč v mlaju. A to je Biankina sestra? Kaj pa cifro? Pa kaj še ni še zadovoljno? Ti pa resam če piškotak? Ne, hvala. Se mi je zdelo. Tak. Aha, tebe pa poznam. Tisti, ki moji ščerki pošilijo tiste SMS-e. To sem jaz, gospod. Kar, sedi se. Pusti Bianko, vzemi Katarino. Jo lahko vabiš kamorkoli. Bianke pa ne boš dobil, se pripovedujem kakršnikoli daj, dokler starejša pči ne gre s kom ven. Zdaj pravimo temu, gospod, ampak to pa težko, gospod. Vi ste, gospod. Vašo starejša hči je kot neokričen zmaj. Zmaj? No, mislim, labod, lep bil labod. Ki pa kaos ne brš, komu prste ponudim. Pusti Bianko, vzemi Katarino. Pozveš tu, pa ste še kaj popila? Ne, hvala. To je bilo pa nekaj. Daj ne govori. Z mojim ta staran se poznajo. Moj fotr ne bi bil njegov sošolci srednja neki taga. Ja, sej poznam, Bianko. Sej sa skup pri italijanščini. Sej sa se ji ponudil, da jo inštruiral. Inštruiral? Pa to je super ideja. Sam fakt se tega nisem spomnil že prej. Kva? Nič. Plan je tak. Rab pa enega, ki bi šel ven s Katarino, da bo pol Bianki dovoljeno ven z mano. A poznaš koga? Peter iz četvrte cete, da bi se res ujel. On bo pravi! Ma ne, no, to sem se hecal. Nega pa res vsak mogo pripraviti, če imaš mogo. Razen, če mu plačalo. 20 evrov mu dam, to je vse. Ne, ja, bo se tako hecal. Ej, viš, kaj se bi naredil, da pride Bianka k mena zabavo? Ja, pa se ti to rezi dobre, da je. Jutr bo to prva stvar, ki jo bom naredil. Govoril bom z njim. To ne bodi. Ej, moram iti, se vidva jutr. A boš ti plačal, ne? O, hvala ti. Tako, ej, ej. Tako. Ljubiš me, ne miš, kot to bo. Moš pravi 3 ure 20. Hvala. Lep dan. Sve ne. Jo. Katarino odpeljena je na kavo. Peter stavo je sprejel, da več denarja bo imel. Za Katarino ni mu mar, bolj pa mu diši denar. Ji ves čas piše sporočila, če lahko bi se dobila. Kaj če se s njih zmotil?
Sploh pa dekleta padajo na glasbenike in manekine, jaz pa sem vse. Biopsihologijo. Ja, pa ja pa še začitam k babici. K babici. Ja, bona je. Luka, že moram tudi tebe odsloviti. Jo, vse se vi bojite. Ej, najlepša ti hvala. V petek, kak pišemo, zagotovo dobim petico zaradi tebe. Zdaj se vrne, pa tebe. Dovolj. Povišal te bom. Mene. Samo tebe. Ja, dovolj, če mi je ljepšiče. Lepo se imajta. Živo, ja. Že spet me babi v noče in noče odnehat. Sploh nekaj ne naredim. Samo še ignorirala ga bom. Do. Ja, Peter, kdo pa drug? Ne, pa jih manj znam, no, prosim. Ne, nikoli. Da, no. Zdaj, če bi to naredila zame, se viš. Luka? Luka? Torej si izbrala Luka? Škoda, ker ne grem z Petrom. Da, no. Ne. Bom ta mesec jaz pomivala posodo. Pa še večerje bom kukala. En mesec. Tri. Dva mesec. Velja. O, sestrica. Ker Bianca prosi Katarino in ji ponudi podkupnino, se Katarina je vdala, na zmenek s Petrom je pristala. Petr gre po Katarino in odpelje jo v kino. Čeprav je v zmenek privolila, Petra še vedno ni vzljubila. Samo da ti povem, tukaj sem zgolj zato, da mi ne bo treba pospravljati, pomivati in kot najpomembneje, da mi bo Bianca dala mir. A ja, naj priznaj, da ti je všeč moja pozornost. Kaj? Že to, da kadil ste mi gabi. Saj samo mislim, da namesel. In temu naj verjamem? Razmišljam, da bi nehal. Raj razmisli o tem, da bi nehal men skozi neki zabrat dihati. No, mogoč pa res. No, boš. Pa kdaj ste po včes? Bo, ni ti všeč moja frizura? Vse men da poslano od Boga. Evo pa lahko verjamem. Torej, da nisi počestal že od rojstva. Čevljo. In pa ti tvoji čevlji. Kaj pa je narobe z mojimi čevlji? Jih je naredila tvoja mlajša sestrica. Kako pa veš, da je mlajša sestrica? Ja ne vem. Mlačna sem. Ti bi mislil kam peljat? Lahko, če počeš. Kaj pa si mislila s tem, da ti ne bo treba pomivati posode, če biš vam zadnji? Ja, kot starejša sestra lahko malce manipuliram z Bianco. In ko mi je obljubila, da bo dva meseca pomivala in pospravljala, seveda nisem mogla zavrniti. Iznajdljivo. Torej, na leto obljubuješ? Samo za danes. Meni je prav, tudi jaz svoja sestra nekak izkoriščam. Ne vem, zakaj naredi kar koli in račeno. Za moje tudi. Danes sem iskrila puder. Mogu bi jo videti, kakšno panje pa je zagnala, ki ga ni mogla najti. Ne bila pripravljena storiti vse, sam da bi ga dobila nazaj. To moram še poskusiti. Ja. Kako je pa stara? Malo do 16. Pa še vedno so naši konaliči fraci. 16? Pa zamka? Pa mislim, da vem, kjera je. Sej, da si podobna. Podobna? Ja. Mi pa zava? Ja. Ne. Kaj pa majhna si mi rekel, da je posvojena. Popolno majhna si je. To je ljubkara. Seveda, to je bil moj namen. Ta pesem. Ta pesem? Ja, jo poznaš. Čakaj, ne, ne spomnim se na slova. O, mene je to košič, če bi mi bilo zapil. Takoj se poročim z njim. Pazi, kaj si rekla. Moj posluh se gleda najboljši. Moj posluh se gleda. Ti, to bi bil nikoli. Dobro sta se ujela, novo zvezo sta začela,
Zdaj le parček že nastaja, a skrivnost še vedno ostaja. Kaj je tisti razlog pravi, da dobila ste se na kavi? Peter je želi razkriti, le pravi trenutek mora priti. Katarina izve, resnico pravo, da Petru šlo, se je dostavo. Zdaj srce je njeno strto. Joče v sebi, se potrto. Trdno se je odločila, nikoli več ne bo ljubila. Z bolečino v srcu in v glavi. Svoji sestri se odpravi. Kako potrlo
onem prvem zmenku. Veš, bila sem tam, kako ostro je Peter roko zavrnil. Pa mi pa še Luka se razložil. Prvi smo muštic. Ja, še Luku je povedal. Ona mu ima zame. Glej, kot je spremenil. Zaupala si mi svoje težave, brez da bo porabila kakršno kol besedo pred mene. Moja. Katarina. O ne, o ne. A muha tam? Kaj? A ne muha tam? Ne. Oj, oj, pito sem pozabila pečitve žive. Denar sem vrnil. Že od njega sem se mi zdela zelo zanimiva dekle. Želel sem to osvojiti in bila sem nekrat izjel. Denar, ki sem dobil, mi kasneje ne bo nič več pomenil. Če bi dobil še eno priložnost. Ne. Katarina. Ne. Peter! O ne! Veš, je umorno, ne moram! Ne moram več! Peter, prijatelj moj! Ti si jih povedal za denar, kaj ne? Je, da bi jaz to storil. Za kdo pa drug? Govorice se hitro širijo. Izdol se, ne pa sem odtega. Če jaz ne morem imeti Bianke, tudi ti Katarine ne bo. Ja, zato pa nisem jaz. Zato skriv sam, da se sploh razmišljaš o takih stvari. Dosti mu! Oj, van! Vas rekel se bo ne bo sta tepla. Pustite, gospod, ne bo se ponovila. Nima časa. Kar domov. Res ne vem, kva mu je bilo, no. Ja, le kaj? A, živjota. A, živjo. Ko si? Tuma, pa ti. Zdaj, kde vidim, ne bi mogo biti bolje. Kam bo prinesem? Kaj boš? Thank you.
Katarina! Peter, kaj pa ti tukaj, Bianca? Jaz si mi naročil, da priješ. Kaj? Da te bi dala tole. Seveda bi te lahko tudi zapel. Kaj je to? Tista pesem, ki te je tako pri srcu. Imenuje se Adios. Oh, Peter!